Današnja okrogla miza je v bistvu prvi projekt v Mariboru, ki ga organizira študentska sekcija Slovenskega društva za odnose z javnostmi. To smo večinoma študentke marketinga in odnosov z javnostmi z Fakultete za družbene vede, kjer v Ljubljani že aktivno enkrat na mesec organiziramo predavanja, imenovane predigre, organiziramo tudi delavnice, imenovane prakse, to skoraj 2-krat na mesec. Imamo tudi en izmed večjih naših projektov je študentska konferenca o odnosih z javnostmi, ki se imenuje PR teater. In ker smo se odločili, oziroma v Mariboru zaznale potencial študentov, ki bi jih to zanimalo, saj imamo smeri marketinga na Ekonomski fakulteti, medijske študije na FER-ju, pač ogromno študentskih klubov, ki so zelo aktivni, med drugim tudi, Evropska prestolnica mladih to leto, smo se odločili, da gremo v Maribor. In za to okroglo mizo smo si izbrali eno lokalno, relevantno in kvalitetno temo in to pač hkrati je tudi postala NK Maribor športna blagovna znamka leta, malo pred tem, tako da se je še to lepo sovpadalo in smo zato pač prosile, če nam bi pomagali in pač sodelovali na prostovoljno kot gostje okrogle mize in smo zelo zadovoljne z odzivom, ki je bil. Kakšni pa so dolgoročni cilji oziroma načrti glede nogometne šole in pa dela z mladimi? Pri NK Maribor je delo z mladimi ena od osnovnih točk v sami viziji kluba. Recimo podatek, da smo poleg vseh dejavnosti, kar se tiče članskega dela kluba, smo dali velik poudarek nogometni šoli. Naredili smo profesionalizacijo strokovnega kadra, kar je redkost, kar je recimo v drugih klubih se pogosto zgodi, da se to opredeljuje kot strošek. Pri nas smo to ocenili, da je v bistvu to ena naložba za prihodnost v strokovno delo, v znanje in smo pridobili ogromno. Zadnje raziskave kažejo, da iz leta v leto delo šole je bolje organizirano, poteka na višji ravni, na bolj profesionalni ravni, kajti nekoč recimo jasno je, da ko nekaj ponudiš in nekaj daš, potem lahko tudi zahtevaš in je drugače. Recimo sedaj lahko, glede na to, da imamo profesionalne trenerje, lahko imamo treninge tudi 2-krat dnevno, če je možno v času počitnic ali pa vsaj v najboljših možnih popoldanskih terminih. Recimo. Kaj pa skauting v mlajših selekcijah deluje tudi mogoče preko meja Slovenije? Ja, kot smo omenila prej, skauting je ena od zadev, ki je najbolj napredovala v tem klubu v zadnjih letih. Teda, recimo, prišli smo do te točke, da včasih so fantje med 15 in 18 letom, ki so v kakšni reprezentančni selekciji slovenski začeli stopati, se jih je hitro odpeljalo izven meja naše domovine, predvsem v Italijo in to. Zdaj pa smo obrnili zadevo do te točke, da so tudi starši iz Primorske, iz Gorenjske, iz Zasavja, Dolenjske pripravljeni svojega otroka pripeljati v Maribor, ker se zaveda, da bo otrok dobil ves pomen, pozornost. Ne pozabljamo na šolsko izobraževanje, ne zanima nas samo fant kot nogometaš, ampak fant kot izoblikovana osebnost. In se tudi povezujemo s šolami, ki jih obiskujejo, nenehno skrbimo, ali je vse v redu s šolskim uspehom in to v bistvu res se povsem posvetimo vsakemu posameznemu otroku v nogometni šoli. Kdaj bomo videli Ligo prvakov? To je ena od zadev, ki jasno je želja vseh in nas v klubu, in igralcev, in javnosti, in navijačev. Realnost je takšna, da v bistvu že te zadeve, ki se doslej dogajajo v Mariboru, ti dve zaporedni uvrstitvi v Ligo Evropa, sta zadevi, ki v bistvu prehitevata nekoliko dogodke. V bistvu so se zgodile morda celo prehitro, glede na finančne okvire, kajti recimo mi, ko imamo ta evropska gostovanja in ko se pogovarjamo z ljudmi iz tujih klubov, je njim vse to nepojmljivo, ko se pogovarjamo v katerih recimo finančnih okvirih mi poslujemo. Ta naša zgodba letna je vedno prvo vprašanje z nasprotne strani, če morda se ne motimo, pa mislimo mesečne zneske. Teda v bistvu res v bistvu delujemo v enem zelo omejenem, okrnjenem okolju, ampak zaenkrat gre tudi v tem obsegu. Jasno, da stremimo vsako leto k napredku in če je lani bila želja ob uvrstitvi v Ligo Evropa priti do kakšne točke, je letos bila želja priti do večjega števila točk, to nam je tudi uspelo. In jasno, prvo bo treba osvojiti naslov prvaka v tej sezoni, ne glede na prednost, zgodba še ni končana, konkurenti ne bodo spali čez zimo, nas bodo hoteli ujeti, ampak
Prva želja je seveda osvojiti naslov prvaka in potem se podati v lov na evropske kvalifikacije, ki pa jasno so odvisne tudi od tekmecev, ne. Konkurenca je neizprosna, ampak vsemi temi izkušnjami evropskimi, ki so jih fantje in ekipa pridobili, verjamemo, ne, da se bomo uspešno podali tudi v ta izziv.